Hej sem skupaj! Tako, pred nami je 40-minutna vadba za celo telo, ki jo bomo opravili skupaj. Celoten vadbeni program pa lahko opravite kar doma sredi svoje dnevne sobe. Pripravljenih imam 40 vaj in vsaki vaji namenimo po eno minuto. Med posameznimi vajami pa lahko pritisnete pauzo na tale video in se malo spočijete, toliko časa, kolikor potrebujete, na to pa nadaljujemo do konca. Ste pripravljeni? Seveda, da ste. Kar gremo! Glavo ohranjamo v podaljšku trupa in hkrati s pogledom sledimo zasuku. Ves čas se koncentriramo na trebušne mišice. Pomembno je, da z nogo stopimo ravno prav daleč nazaj in se nato s kolenom previdno približamo tlom. Pogled je ves čas usmerjen naprej. Najprej natnemo trebušne in zadnjične mišice in šele potem hkrati dvignemo v zrak roko in nasprotno nogo. Roke in noge ne dvigujemo previsoko. Dlani postavimo širše od ramen in v liniji prsi. Napnemo celo telo in se kontrolirano spustimo proti tlom. Poskakujemo lahkotno in bolj po sprednjem delu stopala. Za povečanje intenzivnosti lahko noge dvigujemo višje. To make
Pred začetkom najprej zavestno napnemo trebušne mišice. Dvignemo se tako visoko, kot ta trenutek zmoremo. Stopala obrnemo rahlo navzven in v to smer pri spustu usmerimo tudi kolena. Po počepu se dvignemo res visoko na prste. Pozorni smo na predhodno aktivacijo trebušnih in zadnjičnih mišic in šele na to na dvig. Raje naredimo nižji, kontroliran gib in z nogo ne zamahujmo previsoko. Najpomembnejše je, da imamo ves čas celo telo napeto in čvrsto. Glavo ohranjamo v podaljšku trupa. Koleno poskušamo dvigniti tako visoko, kot nam dopušča gibljivost in hkrati zavestno napnemo trebušne mišice. Če želimo, lahko vajo delamo hitreje in bolj dinamično. Oh,
Za lažjo in bolj kontrolirano izvedbo lahko pod medenico položimo dlani. Noge spuščamo proti tlom zbrano in počasi. Gib z rokami naj bo ravno prav hiter in eksploziven. Ves čas močno vključene trebušne mišice so tukaj ključnega pomena. Koncentriramo se na predel hrbta med lopaticami in jo poskušamo čim bolj približati skupaj. Namesto hitenja se osredotočimo na počasno in kontrolirano gibanje. Med celotno vajo poskušamo telo ohraniti napeto. V skleco se spuščamo kontrolirano, globino spusta pa prilagajamo glede na to, kako močni smo. Vaja je energična in zaradi hitrih menjav zahteva nekaj več zbranosti. Z višjim dvigom kolen bo v višine skočil tudi naš srčni utrip. We'll be right back.
žogo ves čas močno stiskamo z obema rokama. Med dvigom boka od tal pa dodatno napnemo še zadnjične mišice. Širino razkoraka in globino spusta prilagodimo naši trenutni gibljivosti. Koleno usmerimo proti liniji prstov. Glavni fokus vaje je krepitev hrbtnih mišic. Vendar je ključnega pomena tudi to, da smo osredotočeni še na aktivacijo trebušnih mišic. Koncentriramo se na prsne mišice. Za lažje ohranjanje ravnotežja pa je nujna tudi vključenost mišic nog, zadnjice in trebuha. Poskoki naj bodo živahni in dinamični. Če smo za izziv, potem nujno vsaj še malo pospešimo. Baby, I know it hurts. I know it hurts.
Majo lahko otežimo tako, da medenico dvignemo više. Spust pa vseeno naredimo počasi in kontrolirano. Zagovarjamo kvaliteto pred kvantiteto. Če na vaja koordinacijsko ne predstavlja težav, potem jo lahko izvajamo še v hitrejšem tempu. Pa še več kalorij bomo pokurili. Glavo ohranjamo podaljšku hrbtenice. Po potrebi podaljšamo ali skrajšamo elastiko in si vajo tako olajšamo oziroma otežimo. Vajo že poznamo, zato samo namig. Če namestimo žogo bolj proti medenici, vajo olajšamo. Če jo prestavimo v smeri proti stopalom, pa postane precej težja. Če nam je tek ta trenutek še prenaporen, lahko samo korakamo oziroma prestopamo na mesto. Drugače damo pa po gasu in pospešimo. Oh,
samo namig. Če ugotovimo, da je žoga pretežka, jo lahko zamenjamo z manjšo in nato nadaljujemo z vajo. Da ne pozabimo. Gib začnemo s prenosom teže na nogo, nato sledi potisk zadnjice v smeri nazaj. So your tea has been running like a waterfall. Thought the stars would never let you down. And you keep on thinking you could save yourself, but that's love. That's just love. You should know some things will hurt, and you'll end up getting burned. That's just love. That's just love. Med vajo se res poskusimo osredotočiti na mišice med lopaticami. Po potrebi elastiko zamenjamo s težjo ali lažjo. Če težko stojimo na eni nogi, poskusimo ta trik. Ves čas glejmo le v eno točko pred seboj. Namesto poskokov lahko naredimo tudi samo korake v stran. Hočemo več? Pospešimo in skočimo dlje. Teardrops everywhere.
žogo krožimo iz ramenskega predela, pri tem pa ves čas ohranjamo napeto celo telo. Postavimo približno pod linijo ramen in žogo pod medenico. Najprej napnemo zadnjične mišice, šele nato dvignemo noge od tal in jih razpremo. Na žogi slonimo le z zgornjim delom hrbta, glavo podpremo z dlanmi. Skoncentriramo se na zadnjične mišice. Poševnih trebušnih mišic se poskusimo skoncentrirati še na zadnjične mišice. Napetost v trebušnih mišicah konstantno ohranjamo, še posebej med prehodi iz ene na drugo stran. Preden napademo žogo, nujno napnemo trebušne mišice. Šele nato začnemo s pestmi nežno in previdno udarjati. Postopno povečujemo moč udarcev.
ugotovimo, da nam je kroženje v tem trenutku še pretežko, lahko položaj samo statično zadržimo in se osredotočimo na trebušne mišice. So that we can look at them all night. Just keep holding me, don't let me go. Everything's so magical. All I need is you tonight. If I shut my eyes, keeping them closed, all of the senses explode. You and me under the sky. Let's stay up all night. Give our hearts a new beginning. When we fell in love, every second, every minute, we were high on life. Didn't waste our time, didn't sleep as much as now. Let's stay up all night. Ves čas smo pozorni na to, da je telo napeto in glava v podaljšku hrbtenice. Če želimo, lahko vajo težimo tako, da si pod kolena namestimo manjšo okroglo elastiko. Najprej zavestno stisnemo in napnemo zadnjične mišice. Z višino dviga boka ne pretiravamo. Nadzor telesa in res dobro aktivirane trebušne mišice so tu ključnega pomena. In vaja dela mojstra. No, in super hroščka. Vaja. Stisnimo pesti in dajmo vse od sebe. Po potrebi se malo zravnajmo, stresimo roke in potem spet nadaljujmo. Dajmo si duška! Now.
pa smo prišli do konca. Odlično vam je šlo. Zagotavljam vam, da boste s takšno vsakodnevno vadbo spremenili svoj življenjski slog, zato si tale video shranite še za kasneje. Zdaj pa hitro, preden se mišice ohladijo, skočite na Anžetov video raztezanja. Jutri pa si bomo vzeli malce bolj na izi in skupaj upravili 10-minutni vadbeni program. Ne pozabite pa se še subscribe-at na naš YouTube kanal. Uživajte in se kmalu vidimo!